tudi tih. Ja. A jaz vlečem tle tega mojega bika, ali ti? Ja, meni bo tudi psihično naporno. Daj, no. Eto se. Dobro jutro, zgodi je še. Ampak zdajle se odpravljam po Niko in greva na prevalo, tako da, let's go. Dober dan. Dobro jutro je, ne dober dan. Pa smo pripravljeni. Ne, ne vem, smo. Aj. Živi, Katie, kam pa greš? Evo, pa sva začeli najino pot na Prevalo. Prevala je ena izmed destinacij, ki sva jo najdle tudi, oziroma jaz sem jo najdla, na Vitalnici Lidlovih. Ki vedno smetujem, da si pač jo pogledate zaradi tega, ker je gor en kupenih idej za neke športne izlete in na svete and so on. Ampak sva že naleteli na prvi problem, ker je z mano moj pes in Nikin pes, in moj pes se ne zna obnašati. Ta sprehod bo definitivno bolj interaktiven in fizično naporen, kot smo pričakovali. Bomo zmogli, bomo ja. Lej ta pogled. Evo, nahajava se čist pikico pred rovi. Te rovi so, če greste, joj, to zdaj moram pogooglati, ampak mislim, da se reče Bornova pot, nekaj taga, nisem prav rekla, 100% ne, ampak bom napisala odspod v vlog in greste po eni taki potki. To se zdaj ne vidi, zgleda tako malo nevarno, ampak ni in potem, evo, tamle na koncu, kjer so skale, bodo rovi, skozi kjer greste in je ful. Pokažem še tole. Potem rabite za v te rove svetilko, zaradi tega, ker je nekje 200 metrov dolg ali koliko in je čista tema, ful dobar. Ja, ful je hodo. Najboljši del tega pohoda na Prevalo je v bistvu to, da, a veš, je skozi takole, ker pomeni, da v bistvu nimaš niti feelinga, da v klanc hodaš, ampak se potem dvigaš. Kaj smo rekli? Pač res je top. To je nekaj za nas, ne športnike, ne kondicijske osebe. Top. Evo, in potem prideš tle vmes na najbolj instagramobilno točko. A ne, Kali, povej, in lej ta razgled. No, to pa je sik. Vidite do znaka pozor pse na vrvico, ste že skor tam. Skejti gre zelo počasi, tako prav tako meni. Ona bo pila tukaj vodo, čeprav sva na vrhu in je tam koča, bo ona vse se tukaj vstavila in pila vodo. Samo to sem želela povedati, hvala lepa in lepo zdrav. Zato se živi. Dobro, še jedno se zato živi. Dobre. Ena izmed stvari, ki jo pa vedno vzamem, kamorkoli grem, so pa proteinski izdelki, ki sem ugotovila, da so mi v Lidlu najboljši od vseh trgovin. Ne bom se spuščala v debato, ampak teli jogurtu, jaz nisem nek fan teh pudingov, čeprav imajo tudi ful dobre pudinge, teli jogurti, ki imajo 20 gramov proteinov, ker je 2 grama več, kot imajo ponavad. Potem imamo tole proteinsko ploščico za Niko, ki ima 8,8 gramov proteinov in pa. Kaj si rekla, zdaj sem te posnela, kaj si? Najbolj gnila, prešvicana. A si uživala? A je bilo dobro? Nekaj sem uživala. Hvala lepa. Kar fino je bilo, ja. Hvala lepa. Sam zdaj da bo pot nazaj, malo manj, ampak kul. Zakaj pa mod pot nazaj, kaj ti vroče? Ne, ker me boli trebuh. A ja, nekdo ni uspel. Kako? Iti na stranišče. Tako da to je to in se gledamo. Naslednjič. Ja, a še kdaj prišla? Ja, bom, če boš povabila. Ok, bom. Napišno je dobro joto, tako lekaj dost. Bomba. Veseljem.